Poslanska skupina Nove Slovenije, krščanski demokrati, je danes sprejela sklep, da v svoje vrste sprejema poslanca Zvonka Laha. Zvonko, dobrodošel. Skupaj bomo gradili Novo Slovenijo. Odločil sem se, da se priključim poslanske skupine Nove Slovenije zaradi tega, ker se programsko ujemamo in na področjih, ki jih do sedaj sem zelo dobro poznal in tudi delal, bom lahko delal naprej in do konca tega mandata tudi kaj naredil v prid oziroma prebivalcem, tistim voljivcem, ki so me izvolili. Dela predvsem za male ljudi, za ljudi iz podeželje, tiste, ki jih je do sedaj politika na nek način pozabila, pa so zelo pomembni, tako da tudi sam prihajam iz podeželja in mislim, da mi je tudi ta program najbližje do vseh strank.